Kar seješ, to žanješ. V oddaji Klepet ob kavi sejemo srečo, zdravje in ljubezen. Lepo pozdravljeni, drage gledalke, spoštovani gledalci, zopet v Klepetu ob kavi. Današnjo oddajo bom začel z lastno izkušnjo. Tisti prelepi spomini na mlade dni, na otroške dni, nikoli pozabil. Vsak večer, seveda, je bilo treba biti doma ob določeni uri, ko je bila večerja. In mi smo se zvesto skrivali po vseh grmovih in kotičkih, ko je mama vpila, samo da ne bi videla, da smo jo slišali, da treba iti not. Za ušesa so nas dostikrat pripeljali. In ko pogledamo danes na okoli, bi bilo dostikrat treba za ušesa kakšnega nadobudnega mladeniča ali pa mladenko odpeljati ven. Življenje se je spremenilo. Zakaj in kako je to dobro? Koliko je to slabo, da so otroci izgubili stik z naravo, lahko bi rekli, po naše staro skoraj stik z življenjem. Nekoga imamo z nami. Dobar dan, dobrodošli. Doktor Anja Račel, sem dobro načel temu, o kateri se bova pogovarjala. A je to dan danes težava in problem? Ja, seveda zelo dober ste povedali. Točno s tem se mi zdi, da je to nek tak celostni družbeni problem dan danes, s katerim se srečujemo na vsakem koraku, ne več samo v mestih, tudi na vaseh. Se ne vidi otrok, ki bi se igrali zunaj. In saj ne toliko kot včasih. In mislim, da je super, da večkrat o tem razmišljamo, ker v konec koncev te otroci bodo zrasli in oblikovali neko družbo, pa se moramo vprašati, kakšna bo ta družba in ali nam bo taka družba všeč. Anja, nekako smo zrasli z spoznanjem, da otrok skozi igro v naravi, tekanjem z vsem tem, kar prinese, izgradi osebnost in se pripravi na življenje. Ja. Kaj bo iz tega danes? Težko je napovedovati prihodnost, ne, v končni fazi. Tudi verjetno bodo in službe in vsi pripomočki, ki jih bodo te otroci, ki so danes uporabljali, ne vem, čez 30 let, bodo drugačni. Mogoče si mi ne znamo predstavljati. Ampak nekaj pa je, kar pa to igra v naravi otroku da. In to je predvsem medsebojno interakcijo. Jaz verjamem, da sem včasih, ko smo se mi igrali, ja, ne, in še danes verjamem, da bi mogli biti tako, da so, se morajo otroci sami spreti med sabo in tudi sami stvari rešati, ne pa izza oči staršev, ne, skrito pred očmi staršev mora biti to dogajanje. Tudi sama sem jaz odraščala v takšnem okolju, da so me klicali čez balkon na kosilo. In to so res take dragocene izkušnje, ja, za kasneje za življenje. Zakaj je sploh prišlo do tega? Kaj je vzrok temu, da so danes otroci prebiti na telefone, na tablice, na računalnike in jih zunanji svet sploh ne zanima? Kako je sploh prišlo do tega? Kje smo izgubili špakco? Ja. Predstavljam si, v prvi vrsti so te stvari zelo mamljive. Delujejo, vsi vemo, da se to opisuje danes kot neka moderna droga za otroke, kar potegnejo otroka v nek svet in ga ne spustijo. Prav na možganskem nivoju, ne, se te stvari odvijajo. Po drugi strani, ne vem, mogoče tudi starši vse manj se sami sproščeno počutijo v nekem naravnem okolju. Delovniki vemo, da so zelo natrpani in mogoče si družine ne vzamejo več toliko časa, da bi bile skupaj zunaj. Na nek način tudi okolje je drugačno, je bolj nevarno v smislu in prometa in vsega, da bi se otroci kar sredi mesta lahko sami igrali na ulici, tako kot smo se včasih. Tako da verjetno pokošček, vsaka ta stvar pripomore k situaciji, v kateri smo danes. Za trenutek poglejmo, kaj so naši gostje povedali o tem, ko smo jih vprašali, koliko časa preživijo z otroki. Poglejmo. V bistvu kar veliko, zato ker živimo, bom rekla, bolj tako v naravi, no? Zadaj za hišo imamo vrt in živimo na morju.
In jaz se kar trudim, da preživim, če ne drugega, pa vsaj vikende pa počitnice. No, zdaj manj, ne, ker sta že odrasla, odrasli osebi, torej hčerka 31 let, sin 34, je pa vsekako nepozabno, da vsaj 15 let smo hodili po gozdovih in po slovenskih gorah, tako da sin je recimo pisal planinski dnevnik, no in nekrat me je opozoril, da v rekordnem letu teh pohodov po gorah, da smo osvojili 48 vrhov, ne. Po zim malo več, ko je treba sneg kidati, drugače pa živimo v naravi in kar kol v zim delamo, smo po kako urco, urco pa pol smo pa res skupaj v zim. Čim več s svojimi, tistimi, ki so del moje družine in tudi z ostalimi, vsekakor pa tudi z notranjimi otroci, tudi odraslih, preživim mnogo časa. Koliko je le možno. Vsaj nekje pol ure dnevno je že dobro, da se podružimo malo tudi od zunaj, če so vremenske razmere zdaj temu primerne, ne? Ja, zdaj je zimski čas malo majen, ampak drugače pa poskušamo zelo veliko, imamo hišo, na srečo z vrtom in gremo če ne drugega hrano predelovati ali pa jabolka, češnje, višnje obirati. Tako da poskušamo če dalje, mislim čim več. Za vse, kar se otrokom dogaja, smo pravzaprav krivi starši, a ne? Da mi jim pokažemo pot. Dostikrat se mi zdi, da je vzrok za vse to tudi starši smo nekako roko na srce razbremenjeni. A ne? Ko je otrok na računalniku in na telefonu, imamo mir. Zdi se mi, da je to tudi dostikrat vzrok, da dopustimo, da se dogaja to, kar se dogaja. Ja, seveda je to tudi ena taka bergla staršem. Zdaj starši, bom rekla, ne da smo krivi, ampak smo pa zelo, zelo kot neki primarni skrbniki otroku, zelo močno vlogo imamo pri oblikovanju njegove osebnosti in njega samega. Ja, zagotovo v vse splošnem pomankanju časa, s katerim se srečuje dan danes marsikatera družina in marsikater odrasli, ki ga tudi njega samega kot osebo iz vseh strani bombardirajo z različnimi opravki in vsem. Žal velikokrat časa zmanjka, mogoče ne toliko časa kot energije, zato da bi se ukvarjali z otroki. A ne? To je zelo tak intenziven proces, aktivno ukvarjanje z otroki. In, Kako to, da ste se vi poleg tega, da ste mati, začeli ukvarjati s tem problemom? To je pa prišlo čisto spontano, iz pač mojih otrok. Sama sem in te moje lastne izkušnje, da sem se kot otrok veliko preigrala zunaj in v interakciji z drugimi otroki. Potem imela sem to srečo, da sem tekom svojega izobraževanja nekaj časa, kar nekaj mesecev preživela v eni vasici v Afriki, kjer so ljudje živeli res na čisto osnove način, brez elektrike, vode. In sem tam opazovala, kako družba deluje in kako tisti otroci odraščajo. In me je vse skup zelo spomnilo, ne toliko na lastno otroštvo, kot na nekak pripovedi naših babic. In sem videla, da pač ja, v našem današnjem sodobnem svetu imamo ogromno enih pripomočkov, ki jih kar gremo v supermarket pa jih jemljamo iz polic, v resnici pa res otrok sam ne potrebuje veliko in najbogatejša izkušnja je to, da se on znajde v enem naravnem okolju za nekimi pripomočki, ki jih sam najde in iz tega zgradi nekaj, se iz tega zgradi eno igračo. Ne? In to je v bistvu ta kreativnost, ki se mi zdi, da tudi kasneje v življenju, ko mi damo skozi kot odrasli neko izobraževanje in od nas zahteva neko, bom rekla, delovno mesto, zdaj pa to kreativno, zdaj pa ustvari nekaj na novo iz sebe. In ja, odkot, a ne, če tega nismo obdržali skozi vsa ta leta, takrat pol mi kopljamo v sebi pa se spominjamo vseh teh stvari, ampak mi smo pa razmišljali s tem, da smo ustanovili to središče za naravno učenje samorok, kako bi pa bilo, če bi našim otrokom skušali dopustiti, da v tem ustvarjajo, pa se v tem učijo, pa ta del sebe obdržijo. Se pravi, središče za naravno učenje samorok. Tako. To pomeni, da se to težavo, kot bi rekel, zasvojenost otrok, za to elektroniko, z igricami, z ne vem čem, da rešiti. Da se da otroke spraviti nazaj ven.
zagotovo se da. No. Mi smo v tem videli en način, kako bi to lahko speljali. Jansko lahko rečem, da naši otroci se veliko rajš igrajo s palcami, kot pa z tablicami. Ampak predvsem bi rekla, da je treba začeti zelo zgodaj, da je to en tak naraven proces. A ne? Že z dojenčkom, a ne? Smo danes v družbi tako obremenjeni, da jih zavijamo v vato, a ne? Se bojimo, zdaj se bo pa umazal, zdaj bo pa na tleh, aha, tam je pa nek prah, kako bo pa to. In seveda pol, da ga spustimo, ko bo ta jočega dojenčka v zunanje okolje, da bo tam po neki travi kopal, to, že to marsikateremu odraslemu predstavlja stisko in tam se stvari zgradijo. Seveda pol mu predstavlja stisko, zdaj bomo šli pa v gost, kaj pa, zdaj so pa klopi, zdaj je pa to. A ne? In če odrasli ni sproščen, tudi otrok tam ne bo sproščen. A ne? Otroci so zelo hvaležni, v bistvu kamarkoli ga postavimo, če mu dosti zanimivo stvar predstavimo, se bojo tam nekako znašali, ne? So zelo prilagodljivi. Se pravi, lepo ste začeli, nekdo, ki se pripravlja na starševstvo ali so pa otroci še zelo mladi, pa začne razmišljati o tem, da ne bi njegovi otroci šli po poti poneumljanja z igricami, razumem, jih bomo spravili na pravo pot. Se da že tudi otroka, ki je pa že malo starejši in je že kar privezan na telefon in na računalnik, se da tudi njega prepričati, da pusti tisto pa gre ven? Jaz mislim, da se da, ja. Zato, ker je ta neka sproščena igra, sovrstniki, je vse to globoko evolucijsko zapisana v samih otrokih, da ko jo enkrat zares začutijo, pa izkusijo, jo zamenjajo za tudi te pripomočke. Tak lep primer so, naprimer, v tujini in pri nas so doživljajska igrišča, kjer je to je prostor, ki je organiziran tako, da odrasli nimajo vstopa v ta prostor in je namenjen samo otrokom. In tam notri je ogromno nekih tematskih kotičkov, kjer so na razpolago stvari za ustvarjanje. Ta otrok pride, ko želi in odide, ko želi. In tam notri ima eno ogromno polje za neko svobodno igro in svobodno ustvarjanje. In sama sem bila na nekaj teh igriščih in ravno to, kar me je očaralo, ne samo majhni otroci, tudi večji otroci, najstniki, so si tam našli svoje igrivo polje za raziskovanje in ustvarjanje in so tam prebijali svoj čas. Zdaj pa vprašanje. Poslušajo nas starši, že sivih las in obupani, ki ne vedo, kako bi pristopili k otroku, mogoče tudi s strahom, pred trmo in uporom. Imate kakšen nasvet za njih, kako pristopiti otroku tisti ta prvi korak in ga navdušiti, da bo vsaj pokazal interes in nas ubogal, komu bomo poskušali ga vrniti nazaj naravi? Najboljše uči zgled. Ne? Če smo starši sami umirjeni in gremo ven in se zabavamo v naravi, potem bo tudi otrok to povzel. In ja, seveda zagotovo vsako leto, ko je starejši bolj, ko je vezan na te elektronske medije, je mogoče težje ga spraviti ven, ampak če se tam potem odvijajo neke stvari, ki so mu zanimive, potem mislim, da bo povzel tudi on. Se pravi, tisto pet ven pa nekaj počni, ni ravno pravi recept. Se odpraviti skupaj in pokazati. Ali starši sami, ali pa da je tam neka skupina otrok, v katero se vključi, da je seveda sam otrok, če enkrat tega ni vajen, ne bo skr sam nekaj počel, ne, tako kot ste rekli. Kot ste pa vej povedali, središče naravnega učenja, lahko otroci preživijo čisto brez staršev, imajo im je zadosti zanimivo, mogoče še bolj kot starši. Ja, še bolj. Velikrat, ko starši pridejo po njih, potem podijo domov, ne samo še malo bi tukaj ostal, pa bi nadaljeval svoje. Ker, ne vem, v naravi so oni zelo umirjeni in tudi tam imajo neskončno polje ustvarjanja. Tam je neskončno pripomoč, ko se v hipu lahko spremenijo v karkoli. In ko se oni enkrat v ta svet potopijo, jih je težko dobiti ven včasih. Spomnimo se, ja, včasih niti denarja ni bilo za igrače in ni bilo igrač, pa je vsaka stvar, ki smo jo našli ob cesti, bila čisto dobra za igračo.
Ja. Se pravi, to bomo vse skupaj spremenili, če bomo začeli pri sebi, mislim na starše. Ne? Tako. Mislim, da moramo vsakič, ko mi sami pred otroki primemo telefon, pa tipkamo in gledamo, ne vem kaj, se zamisli, da bom s kakšno pravico potem mi njemu težimo, zato ker je on na telefonu ali pa na neki tablici. Pa da se sami, tudi mi smo se mogoče tega odvadili, da se spravimo ven in da skušamo nazaj začutiti tisto umirjenost, to, kar nam pač da narava. Ko smo, ne vem, sredi gozda in da se lahko tam popolnoma sprostimo in začutimo nek stik za širšo okolico, ne samo za ozko usmerjenim nekim medijem. Se mi zdi včasih, ja, da smo starši sami krivi. Vse nam je pomembno, kako bomo imeli čas za delo in za zaslužiti denar in za vse tisto, kar so nas prepričali, da je nujno v našem življenju in smo izgubili stik za tisto, za res nujnimi stvarmi. Tako je, ja. Mogoče bomo najeli na razgovor, koga spodbudil, da bo danes popovdne svojega otroka gledal tamle v sobi in postelji z telefonom začel malo drugače razmišljati. Ja, upam. Želimo veliko, koliko otrok je šlo že skozi vaše središče? Zdaj, mi obstajamo kratek čas, zdaj le bo ravno 2 leti, tako da nekako na dnevni bazi se pri nas sreča, nas obišče tam okrog 20 otrok, malo več kot 20 otrok, obiskuje naše dejavnosti. Krasna pomoč za nekoga, za starša mislim, krasna pomoč, da mu vi pomagate spremeniti način mišljenja pri otroku. Naj vam uspeva, naj vam uspeva še dolgo časa. Hvala lepa. Vi pa le, drage gledalke, spoštovani gledalci, vi pa le. Roko na srce, malo smo se polenili in malo smo pustili, da drugi upravljajo z nami. Če upravljajo z nami, potem kot kaže, upravljajo tudi z našimi otroci. To pa ravno ni dobro. Torej, nekaj se domislite danes popoldne. Zagrabite se tiste manjše in malo večje, pa se odpravite ven. Mogoče boste trikrat naredili, potem bodo pa otroci sami prosili. Pojdimo malo ven. Hvala za pozornost.